Danes se zaključuje šesta slikarska kolonija Zibi-Katinsko, torej se nahajamo v mojem slikarskem ateljeju tle. Torej, pred sabo imamo pravzaprav improvizirano razstavo, ki jo danes tudi odpiramo. Letošnji sodelujoči avtori so bili Vlasta Arzenšek Goetzstein iz Kölna, ki je bila že lani gostja, Jana Dolenc je bila prav tako že lani iz Kamno pri Kogorido, Franc Golob Osek pri Šempasu je letos prvič med nami, Alojz Konec prav tako prihaja iz Sevnice, Matej Metliković je bil eden tistih junakov, ki se je udeležil prve kolonije v zelo težkih pogojih takrat, prihaja iz Ljubljane. Letos imamo tudi eno zelo eminentno gostjo, Katarin Rej iz Pariza. Njo sem srečal lansko leto na Hrvaškem v eni mednarodni koloniji in sva se nekako spoznala, spoprijateljila in je prišla sem. Potem ponovno iz druge kolonije prihaja Viktor VI iz Maribora. Vinko Železnikar Zmenkša je letos prvič, no pa sam sodelujem pač kot avtor in vsega udeleženc. Torej, značilnost letošnje kolonija, letošnjega srečanja je ta, da smo imeli nekako mešano, kombinirano vreme in smo tudi na ta način slikali tle sem tja te občutke, situacije in tako. Bera sama je pa zelo bogata, moram reči, da izredno intenzivno smo delali, tako da nekako ob pogledu na slike so tudi raznolike tehnike, načini, pristopi. Kaj sem primer, če tukaj pred sabo imamo Viktorja VI iz Maribora, ki je znan po svojih figurah, malo humorja, malo umije, take pripovedi, svoje zamaknjenosti v teh glasbenikih, lajnerih ali često upodablja lik Don Quixota in podobno. Potem tukaj naprej recimo je Katarin Rej iz Pariza, ki nas je nekako povsem z drugačno likovno govorico nagovorila, prihaja iz druge okolje, ampak ona je poskušala te svetlobe, ki so se tako intenzivno menjale v teh dneh v našem prostoru, temno svetlo, oblaki, zelene njive, nekako je skušala to atmosfero ujeti, ustvarila je tri platna za krilom in vrsto risb kot skica ali nekih že zaključenih enot za slike. Potem, tle za mano se nahajajo dela Vika Železnika iz Mekša. On je nekako, njega je seveda prevzela ta struktura pokrajine in zelenilo, ta mehkoba te zibške krajine in tinskega. In nekako je skušal v tej svetlobi, v teh nijansah ustvariti eno svojo intimno zgodbo, intimen pogled na to pokrajino. Tudi na tiste momente, na trenutke, ki smo jih mi doživljali. Moram to povedati, da smo bili vsak večer pri drugem gostitelju in smo se srečali, spoznali. Vsak večer je tudi nastopili člani kulturnega društva Zibika, različne glasbene zasedbe od okteta Zibike, družine Bele, vokalne skupine Freja, nocoj nastopa na otvoritvi tudi skupina Libertas in tako. Teda je ena članica naša med njimi. Potem tukaj so dela Franca Goloba iz Oseka. On je nekako se tudi navdušil nad ritmom te in barvitosti te pokrajine. Tam vidimo manjše delo latinskega Petalino Obukov, nekako ga je fascinirala svojo mogočnostjo in tisto, kako prihaja iz zemljo nebo in je kot krilo, kot en pajčolan. Leto so nekateri tudi na mojo pobudo ustvarjali krožne oblike, ker sem jim dal nekako take predloge, ker me tudi zanima nek drugačni pristop, drug pristop. Potem tukaj prej se želimo, da je bil v prvi koloniji Matej Metliković iz Ljubljane. Za njega je seveda prepoznavna ta risba črtno, kako on v bistvu sestavlja te svoje kombinacije. Krati pa je on vrsto let tudi zelo pomembno prispeval v slovenskem prostoru na področju oblikovanja stekla in vitraja in tega. Tako da nekako se tudi čuti ta njegov izraz. Seveda pa on veliko svoje inspiracije pobira iz glasbe, iz poezije in prosim ga to na umetnost zelo široko pojmo zanima. Torej, Jana Dolenc, prihaja je bila lansko leto naša gostja. Njo je zanimalo v letošnji koloniji predvsem krog. Krog kot simbol, ki ni samo kot krog, ampak pomen, ima več globih pomenov.
in je tak svoj krog v različne pozicije na različne načine spostavila. S tem pa je tudi gradila odnose zgore, spode, svetlobo in to kroženje, ta ritem, ki se nahaja tudi vse posod pravzaprav okrog nas. Sam, če ga znamo, če znamo prisluhniti. Sveda pa mislim, da je že sama oblika kroga nekako in modra barva povezana z vesoljem, z nebom in tukaj naš pogled, ko zatenjeja z dinskega iz okolice, pravzaprav smo nekako na to pokrajino in gledamo v nebo. No, moje delo se nahaja tukaj le gor, torej jaz nekako sem koliko sem imel časa, da se pridružil slikanje, vendar sem nekako napravljene svoje in ponovno intimne zapise, tisto tri te pokrajine. Pokrajina svetloba se je menjala, bilo je oblačno, nevihte, sonce, dež, vse in to. To sem nekako ta od tri trenutke sem poskušal ujeti. Ker to so nekako zastopani vsi avtori v tem prostoru, sta pa še dva v tej naslednji sobi. Vlasta Rzenša Gerdstein je bila lansko leto že tudi udeleženka naše kolonije, prihaja iz Kölna. Nekako želanina se mi govorila s svojimi strukturalnimi postopki dela in vsega. In teda, ona ima pa princip tudi kolaža. Ona si izbere neke določene fotografije ali svoje idole ali like ljudi, ki jih nekaj predstavljajo, pomenijo in jih potem z nekimi določenimi postopki zalepi, prekriva in preslika. Ampak da ni to samo lepljenje, ona tudi ustvarja različne druge strukture na slikah, vzorce. Tukaj nekako nekatera dela bi celo rahlo spominjala skoraj na ikone, nekako ta poduhovljen svet vsakega osebno, tudi ne, recimo, na ta način ona ustvarja. Ustvarja predvsem v akrilni tehniki, seveda to je kombinirana tehnika. No in za konec, moram predstaviti Alojza Konca, se prav tako tudi piše, zato sem ga nekako prihranil za konec, bolj simbolično. Prihaja iz Sevnice, med 22 sem se že resnično dolgo poznal in sem prav nekako vesel, da je prišel v naše kraje. Njegov pristop na trenutke so to neke impresije, vendar ob poznavanju njegovega opusa dela ugotovimo, da on zelo analitično pristopa, je zelo poglobljeno z določenim detajlom v naravi, s tem se poglablja njega, lahko vznemirjajo tudi posamezne trave, listi, recimo tukaj v podobo en bršljan nekje, tam so te trave, tukaj odspod dan se v podobo zapis kamnoloma na sedovcu in tako. On vzame zelo jasen, konkreten motiv in ga na to v svetlobi v svojem ritmu preoblikuje. Tako da to niso tiste klasične impresije, ampak vendarle nekaj tega utripa duha nosi v sebi. To jaz mislim, da je to nek, to sem zdaj napravil nek opis na hitro. Sveda v jeseni, ko bomo pripravili razstavo v kulturnem domu v Šmarju Preša, bomo tudi izdali katalog z deli in strokovnim kritiškim zapisom kritika. Letos bo prvič sodeloval kritik Goran Milovanović iz Kostanjevice na Krki. Torej on je kustos v galeriji Božidar Jakca. In nekako tudi moja želja je, da na vsake 2-3 leta privabimo tudi drugega kritika, ker vsak kritik, vsak umetnostni zgodovinar prinaša spet en svoj pogled v naš prostor. In to je to bogatstvo, ki si ga pravzaprav sam želim, tako s prihodom avtorjev kot to. Ne. To je nekako ta delovni opis današnje razstave, seveda pa v tem trenutku moram še enkrat izreči iskreno zahvalo vsem Zipčanom, Tinščanom, vsem ljudem, ki so resnično pomagali, so nas gostili in nekako so živeli in upam tudi, da živijo za ta dogodek, da jih tudi njih predstavlja, kateri pred kratkim, pravzaprav 5. maja smo v Ljubljani odprli razstavo zadnjih treh kolonij Zibi Katinska v galeriji Vodnika Dolčije, torej je hkrati tudi neka promocija in vstop v širši prostor, ne gre samo, da se tle nekaj dogaja in se s tem zaključi. In po mojem občutku in nekako po eni ideji bo tudi ta razstava in še naslednja potovala v druge kraje, kam točno še danes pravzaprav ni jasno, ampak upam, da bomo to kmalo videli.